vsakem domu vsaj en pliško. Vsi, ki spremljate Aktual TV, ga lahko tudi vidite tlele pr men v studiu. En mi je še celo vreme pomagal povedati prej. Ja, ja. Ja, aktualovka pa nam je pisala, v porodnišnico novorojenček dobi cel kup igrač. In čeprav sem dobila tudi medvedke, sem si jaz med vsemi izbrala kužka iz blaga. In najbolj zanimivo je to, mami je sanjala, da me je vprašala, kako je temu kužku, ki ga imam tako rada, ime. In v sanjah sem jim menda povedala, da mu je ime Jimmy. Tako da evo, potem je ostal Jimmy in je pri nas doma še danes po 20 letih le blago je že malo zacufano.